Tole je torej prva epizoda, prva sezona in prvi gost, Miha, pozdravljen. Danes gremo na kolo, vem, da ga vsi dobro poznate, ampak če mi ne zameriš, bi v bistvu šli na neke ključne točke, da bomo vsi vedeli, pri čem smo oziroma o čem se menimo. Miha Šalekar, mislim, da si najprej radijec, potem si zagotovo tudi pisatelj oziroma pisec. Tvoja knjiga Duh česa je šla pri Mladinski knjigi. Potem si, če se ne motim, nekoč igral kitaro pri Bebočih, kako je zdaj kaj za to kariero? Že 20 let visi na klinu, tako da je. Ok. Je, kjer je. Potem ex-video spotničar. Ja, začel sem tako, ne. Čisto na ključje. Torej začetek, kako pa se to zgodi? Enkrat sem bil z bratom na nekem intervjuju in sem jaz bil tam sila pametna, tako so bila malo mačkasta zjutraj. Me je pol poklical nek režiser, če bi me zanimala to vrstna karijera, in sem jaz rekel, daj na seriji, in je rekel, pa daj se jih dobiš, ne vem, takrat so bi še tolari, toliko tolarjev na oddajo, a bi prišel na audicijo, sem rekel, bi ne. In vse ostalo je zgodovina, tako da sem totalno po nesreč. Zdaj si pa tle. Mislim pa tukaj, ja. To je super. Če sva še nekoliko intimnejša, rodil si se v Trbovljah. Rodil sem se v Trbovljah. Odraščal v Šentvidu. Odraščal v Šentvidu. Kalil si se s svojim mlajšim bratom Hamotom. Ja. Torej, Matevž Šalekar je tvoj brat. Kalil sem ga. A ti si njega, okej. Okay. Kalil sem ga dolga leta, dokler me ni on enkrat kvalitetno prekalil. In od tistih malo se ne kaliva več. Okej. Okay. Poleg tega pa si se v bistvu našel zdajle, če lahko tako rečeva, oziroma na robidišču v zadnjih letih. Ja. Tako. Kul, cool. A sva povedala vse, sva kaj pozabila, torej si tudi vredno kakšen mož, partner, oče. Ja, jaz sem se živel, mož, bivši mož, partner, oče, okay. Bodoči mož. Aha, tudi to, okej, okay. Ja. Pa mi poveš v bistvu, katera izmed teh vlog, ki sva iz dele naštelati najbolj sede v tem momentu? Fak, kaj se ne sej skupak teh vlog je itak ena vloga, ki jo pol igraš v življenju, včas kakšna prevladuje. Druga prevladuje, da bi pa rekel, da bi se kjerkoli od teh odrekel za to, da bi bilo drugim vlogam boljš, pa ne vem, ne. To pač sem. Okay. To me dela z napakami, kvalitetami. In nekateri te tako takšnega tudi sprejemajo. Ja, upam, ne. Ja. Samo ti so vredni, ne. Tako. Povej mi, pozabil sem seveda omeniti tudi, da si bajker, ne. Ja. Fora tega podcasta našega, s katerim danes začenjamo, je, da v bistvu ugotovimo, kaj je tisto, kar te vedno znova napoti tja ven, oziroma zaradi česa bežimo od doma tja v naravo in se tam v bistvu recimo rekreiramo, ne? Oziroma gibamo, oziroma doživljamo, kar doživljamo. Ne? Povej mi, jesi bil zadnji čas, oziroma katera je tvoja zadnja outdoor dogodivščina, ki je omembe vredna? Je bila kakšna taka, naprimo v zadnjem mesecu, kamor ste šli s kolegi, kjer si bil, kjer si doživel kaj tacega konkretnega? Ma, ja, to vprašanje je zelo tako instagramsko, ne. Brez zamere, ne, bom poskušal pojasniti, zakaj, ne. Ne delim, bom rekel, teh izkušenj na bolj pa manj epske, ne. Niti, bom rekel, ni prevožena višina, višinski metri ali pa težavnost tehnična samega trajla, ki ga furaš, ti zred česar bi to počel, ni to, da bi jaz to delil, ne. Se mi zdi, da če ti to pretirano deliš, kar je v zadnjem času sploh modern, ne, pizda sploh ni več folka brez čelade na Instagramu, ker je še danes na Kaninu, na Turni Smuki, že jutri, na vem kjerem trail centru, upam, da pri nas na rodišču, ne. Ampak se mi zdi, da tako kot so Indijanci verjeli, da jim del duše ukrade, če jih fotografiraš, jaz verjam, da temu tvojemu intimnemu doživetju del pointa vzame, če ga na tak način razpečuješ. Na zadnje sem bil recimo čist zadet na kolesu, prejšnji petek bil je en tak noro lep večer, bil sem na čist navadnem zahišnem trailu, tam. Na Toškem čelu, v nekem trenutku sem skozi neke borovničke zavil proti sončnemu zahodu,
In tam sem se bohotil na Šmarno goro še Kamenške Alpe in se sem tako stavil in le še zdaj mi gre v kocine po konske razlagam. In to so, te, to so ti trenutki, ne, zaradi katerih se splača vrniti na to. Ne. Seveda so bili pa razlogi skozi zgodovino mojega kolesarjenja drugačni. Včasih smo se recimo pretežno tiče merali. Se, to sem te mislil vprašati. Ne. A je zadeva, se zadeva torej tvojih teh kolesarskih pustolovščin, dogodivščin, lotevaš na način višje, hitrejše, divjejše, oziroma bolj divje, ali da se potem lahko v bistvu ob tavernom ognju potem pogovarjaš in pa ne, kdo je bil boljši, hitrejši in tako naprej, ali gre pa tle za v bistvu eno bolj celovito zadevo? Ja, mislim, ja, itak, da gre za celovito zadevo, ne, ampak včasih, jaz sem recimo še z generacije, ki je bil, ki recimo free ride pomenil voziti recimo ene bolj tehnične stvari, pa skakati drope, teh kikerjev, niti ni bilo toliko. Flow trailov v tistih časih sploh niso poznali, bande so bila ena taka rariteta, ki si jih samo v tujini dubil, ne. Tako da se dejansko furali neke težke tehnične traile, tako kot so recimo Škofjeloški Ljubnik ali pa tam v Pohograjcih še te klasike, kot so Grmada, Lawrence in tako naprej, kar mislim, da se danes sploh ne vozi več tok. In takrat je bilo seveda ful važen, ne, tako malo si bil bitko sam s sabo, ne, boš ti to odperil, ne, recimo sploh Lawrence je bil en tak sveti gral, ki si mogel biti kar dober, dober, da si ga celega odperil, ne, in je šlo na nek način za bitko sam s sabo, kdaj ti bo to ratel, ne, in naposled mi je, ne, ker sem bil najbolj nafuren, sva ga z Grgetom celo mokrem vozila celega, okay. Zdaj se vserjem v mokrem in suhem, verjetno ne. Jasno je šlo tudi, a veš, ko si mlajši, sem si še domišljal, da sem pa jaz malo konkurenčen. Ja, ampak komu? Ja, ne vem, to je bila scena, ne, se takrat mi furali bicikl tako, preko 300 ljudi, ali pretav, že tako, mogoče 50 v Ljubljani. Zdaj smo se poznali, pa en je to odfuril, drug je to, a ta to odfuril, ta se je posrl, in zelo potem mnogo dol. Tako, v bistvu smo vse vedeli, blazno radi smo se upravljali, ne, malo tekmovali, ogromen lagal, ne, ogromen lagal, ne, to bili tudi laši in tak. En tak čudovit integralen del mountain bike-a. Je pa zanimivo, ker pa tudi skozi to spoznavaš svoj ego, ne. Včasih nisem mogel spati, ne, če nisem v parku, če smo nekaj odzvonil, kaj je odrinil, kar je nekdo z družbe zraven odrinil. Najboljši občutek, če si ti kaj odrinil, pa da kdo drug ni tega upal odrinil. Zdaj ga mogel poleti čez potegati. Okay. Ampak potem sem si v nekem trenutku tam okrog 40 ga priznal, da se bojim, no. In tako, da sem se tudi sam na ful zanimiv način sebe spoznal, da pa še tekmujem z nobenim več. Pa to ni neka, v bistvu, neki izgovor ali pa kakorkoli, zdaj sem pa postal moder in ne, tega ni več treba. Ne, sploh ne. Če srečam pa kakšne te lepotce, ki so pred lani začeli kolo voziti. Si to, ja. V gozdu s tistimi ful dragimi kolesi pa temi štiniki za komovce. Pa še z veselom pokažem, ne, kdo je gazda, tam v lokalnem trailu, ko vsak centimetr poznam, ne, se. Ja. Otrok v tep nikoli ne smel umreti. Ja, a je kakšna v bistvu taka trail epizoda bila dogodivščina, ki si jo tako res zapomnil, da si rekel, wow, to je bilo pa, tako kot si mi prej opisal, naprimer, da si šel Šmarna gora, Kamniško-Savinjske, lepo sonce, je bilo kaj tazga, mogoče kakšna celotni zgodovini, ki je bila pa res tako epska dešit in se je zdaj v bistvu niti ne bi več upal lotiti mogoče, ker je bila pa to huda. Oh, teh stvari, ki si jih ne bi več upal lotiti, pa sem se jih včasih lotil, je še ogromno. Bolj mi je mogoče pri bajku, mislim, da bi eno samo, jaz nisem tak človek, da bi en sam moment izpostavil. Ne? Se zdi, da je bil skozi super na bajku v različnih sprovodnikih, epskih, dolgih tur do, bom rekel, čez kratkih skokov na kolo. Ne? Bolj se mi zdi pri kolesu zanimivo to, ne, da doskrat mislim, če greva zdaj spet kaj težko ali kaj ne, doskrat mislim, da kakšne stvari ne bom več sploh. Tega trela pa zihar nam šel, veš, tako zgdaj zagnojiš pol leta, pa se zrediš, pa tako zgubiš feeling. Kolo je žal en takih športov, ki može biti skozi na kolesu, da imaš ta Jedi občutek, veš, kako v bistvu tudi, tako da rata neka druga narava tebi. Zdaj, to ne more biti vikend šport in kada rata vikend šport in meni prevečkrat rata, pa zgubim
in se zgubiš in si sploh ne misliš, da se boš še kdaj vrnil na kakšen tak trail. Pa pa začneš spet ponavljati. Evo, in že leto sem recimo, pa sem obupal, da sem mislil, da je konc, da je to penzija. Ne. Mm-hmm. Že leto sem odvozil par teh tafinih, tehničnih in je bilo lušten. Epski, še videla pa epska tura. Tega je bilo to. Predvsem epski dnevi so bili, ne, ne sama tura. Ne vem, kakšna huda na gardi, res tehnična za ubice. Pol pa superce v limonah, ne. Ok. Ja. To je prav tista, ta, ki gre direkt v jezero. No, ja, ja, to je tako. Ja. To ne, pa tiste superce, pa so bile pa še razne ljudjevščine, ki jih ne bi omenil, ker ljudje še vedno živijo in se bodo prepoznali. In se, ja. Škandali. Skoraj. Lahko tudi kazensko odgovarajo. Tako, so tudi kazensko odgovarajo. Cool. Kažem se ti, da je v bistvu nek, recimo temu, če je sploh pravilen pristop, na omenil si že te neke vikend voznike koles, ki so pogozdu. Ne, da bi obsojali, ampak ne vem, potem si govoril že o nekih mačkih, ki so pač eno s kolesom in se furajo pač in tvegajo in so. V bistvu zdaj, če v nekem prerezu gledam, da kolesarstvo postaja sploh to outdoor, se mi zdi neko kar množična zadeva, da praktično koles ne zanimljiv. To je zdaj mainstream, ne? Veš, tukaj ima, mogoče si da malo problema. Jaz sem vedno kolo doživljal kot eno tako orodje za doživljanje življenja, nekaj totalno intimnega, nekaj, kar je čist moje, nekaj, kar pravzaprav meni pomeni to, kar nekomu meditacija. A veš, dejansko se na ovom nekem finem tehničnem trailu z enim relativno okej gripom zgubiš v tistem trenutku in misliš ne za naprej, ne za nazaj in si v trenutku in obvladuješ situacijo in je to čist nekaj posebenega. Zato, a miš komarja poč, kar da je? Jah. Ali je bila veša? Ja, veša je bila. Ja. No, kaj sem stala, ja. Da se zgubiš v trenutku, v bistvu, ko tako, se ne, zdaj pa ta, veš, tako da jaz, bom rekel, čist ne štekam dobro te čoporativnosti, kamer je zdaj šlo, ne. To, da se recimo ljudje, ki so bajkeri, združujejo trope, ne. Zdaj, že alpiniste, da bi se združovali trope, ne. Zdaj, mrat, gost pa imam mer, ne. Na Everestu vse alpinisti recimo nekaj trobe. Ja, jaz sem se zanca fasal COVID, ne, cel tabor. O Madonna. Sem imel presmešen. Ja, v bistvu je to nek paradoks. V bistvu se vse skupaj te zadeve so se začele, ne, tudi naprimer trail tek, alpinizem, vse to je stran od množičnosti, ne. Zdaj pa se v bistvu vračamo, v bistvu... Nekam množičnost. A veš, kdo pa sem jaz, da bi govoril, konc koncev sem ustanovil tam v Posočju oziroma v Ponadižju, Robidišče trail center, ki je spet na nek način ena oblika nečist množičnosti, ampak ja, veš, gledano skozi posel, ja, se množičnost je fajn. Ja, ampak to moramo razmišljati, kako stvar še vedno zdržati, da bo butična. Pa jaz ta tvoj center vidim bolj kot neko zatočišče, da ti imaš nekje tam za bit pa za prespat, ker obidišče je zelo delež. Ja. Mislim, ne vidim to, kot da je to neka zadeva, ki pa ti blazno obračaš, pa v bistvu še vedno se mi zdi, da furaš zadeve tako dosto easy. No. Ja. Ja. Rečemo temu tako. Ja, cool. Ampak, k v bistvu, glede na to, da si velik med bajkeri in ki smo ravno Robidišče omenila, če narediva en prerez bajkerske populacije, ki jo ti videvaš, ki tam srečuješ, ne, začel si pred leti, a se je v bistvu tipičen profil nekega kolesarja, nekega gosta pri tebi, a se je to kaj spremenila, je to kaj evolverala, je to, kako vidiš, kako to dojemaš? Jaz zdaj o mojih gostih ne morem soditi, ne, tam pač pri nas so vsi dobrodošli, je pa zagotovo, da se, bom rekel, tipičen profil bajkera spremenil, ne, se včasih, ne, če se 20 let nazaj ali pa še 15 let nazaj, če si nekomu rekel gorsko kolo, je seveda pomislil v glavi, vizualiziral na neko cross-country kolo tam iz Hervisa, s katerim se ti peleš na Krim po cesti in dol pa se ful oblečeš, ne, te ne bo pripihal in greš dol tudi po cesti, ne, noben ni razmišljal o tem, da se to da po skalah pa po koreninah voziti, ne. Na polno to, če je treba. Lepo, ne. Lepo, ja, ja, tako, ja. Če mora biti čim bolj lepo, ne. Zdaj so pa v bistvu trail bajki oziroma kolesa za to rabo, za kar so mišljena gorska kolesa, ratala mainstream, ne. Sigurno se je populacija spremenila, ker je to ratala moda, ne. To sem jaz že pred časom se zajebal.
če so zobari podjetniki, prej igrali golf, pa bankiri, ne. Zdaj vozijo kolo. Ja, si zdaj natakne gor kolo za 12 jurev, ko se ga da kupiti in pokaže prijateljem, da je na tak način on zdaj preživlja prosti čas. Torej, se strinjaš mogoče, da je nek, recimo, človek, ki prije k tebi, če malo karikirava, se naveličil hrvaške obale, pa se naveličil nekega all-inclusive turizma, pa je v bistvu te pristopil, pa začel tipati malo za nekim outdoorom oziroma za neko doživetje v naravi. Ja, in to je v resnici ful lepo, ne, da se jim tako aktivno preživljanje prostega časa je. Meni osebno recimo na morju tradicionalno dolg čas. In nisi edini. Tam sem probal nekaj ribe loviti na dah, pa sem ugotovil, da sem premalo krvoločen, da sem eno po nesreče enkrat zadel in sem se razjokal. Smučam na vodi, ne. Lani sem se učil kajtat. Okay. In mislim, da mi bo to zdaj krajša čas na morju. Drugače pa čim manj na morju, pa čim več v hribih. Ne. Sam kaj, kaj moramo pa to... Pa ta množičnost, ampak spet pa zdaj tudi dostajajo morje. Ja. Če gledamo recimo te... Avstrijci, ki gojijo dosta intenziven turizem, ne, če se spomnim, 15 let nazaj ni bilo v Zalbahu oziroma v teh dolinah poletno benga. Ne. Pa tudi v Bovcu. Se dobil apartma za 10 evrov na noč, samo da so ga prodali, pa da so imeli za preluftat pa za čistilko. Je to zdaj reka kolesarjev na levi pa desni in vsega ostalega. Ne, tako da. Ampak da ne bova sam jamrla. Pa se ne, pa ne, to je fajn. Da ne bova reka. Je fajn, ampak bolj se hotel reči, da se bo ta šport spet izdiferenciral, veš, boš imel te bolj množične pojavne oblike, bom rekel, festivalsko, flow trailovske, bolj take intimne, ne. Ampak, če greva čist na začetek, ne, tvoje poti, da so mislim, na, ja. Recimo, na robedišču, kot konc trenutno ali pa trenutno stane v nekem evolucijskem tvojem, ampak, kje si ti v bistvu prvič stopil na kolo, kje si to začel, je bil to pony, je bil to BMX, je bil to ono rogovo mountain bike, kje si v bistvu začela tvoja zgodba? Sem najprej bil BMX. To je bil fotar, mi imamo kar tradicijo balance doma na fotar. Je bil sicer motorist, tudi dirkal z motori. Jaz sem se pa vredno začel pol s temi downhill kolesi pa to voziti, zato ker mi fotar ni pustil z motorjem dirati. Jaz sem pa hotel. A, ok. Tako da... Si adrenalin nizko druge? Ja, a si rekel adrenalin. Tudi imam spet čist svoje poglede. Ok. Kar? Ja, jaz ful močno in ostro protestiram proti, bom rekel, tem predsodkom, da smo mi, ki pač imamo te šraufe v nogah pa rama, da smo adrenalinski zasvojenci. Ne. Ker to z dejansko fiziologijo tega, kar počnemo, nima nič. Ne. Adrenalin je meni totalno na poto. Jaz se na bajku najboljš počutam takrat, ki mi v bistvu moje žleze, ali kaj že to regulira, nobenih posebnih hormonov, ki sem v totalnem zenu, in v totalnem meru sam s sabo, kljub temu, da sem v situaciji, ki je tako ekstremna, da bi padec lahko pomenil tudi hudo poškodbo ali pa še kaj hujšega. Tako da to, kar folk meni, vi adrenalinski zaslojenci, klofu to ti bom stisnil, pa boš videl, da ne tebe. Ne. Da boš videl adrenalin. Ne. Veš, kaj veš, kaj me popade adrenalin, pomeni, da grejo stvari že toliko narobe, da so izven moje kontrole in tisti je zoparan. Tako da jaz ne verjamem, da v resnici kdo počel zaradi čistega adrenalina. Ne. Ampak se pa nekako ta oznaka se mi zdi kar tako malo poskušila. Ja, adrenalinski športi. Jaz sploh, veš, pa to je modern, pa med moškimi, pa to nose na tako konotacijo velikih mošen, ne, tega mogočnega skrotuma, pa to jaz sem pa adrenalinc, ne, daš, veš, tako, kot kolo s podrtim kotom na auto si že nekaj povedal, ne, nekaj si že sporočil. Ampak torej so bili na začetku, je bil BMX? Ja, pa tukaj sem bil v Murci, bil BMX, smo imeli vsi BMX-e, ne. To so bili te filmi, BMX, banditi, če se spomniš. Ja, ki so bili rokavice. Ja. Rokavice, pol je bil seveda rogov, ne. Klasika. Ja, pol sem bil pa že nekega GT-a trdaka, nekega Giant-a trdaka. Ampak to si vedno šel tam, Toško čelo, tam si ga furo, ali kako? Ja, kaj pri nas Toško čelo, pa Krim, pa to, pa to nisem vedel, veš, mislim, ni bilo še niti takrat tako, da bi rekel, da, tako prisoten v medijih, ali pa... Pa sem enkrat na Krimu srečal teden Zlatko, ta Grgata, te norce, in wow, oni imajo pa za široke hlače, pa štuc ne imajo dole. Kaj pa to, to je to. Pa sem začel s tem. Malo resno, ali kako? Ja, sem resno. Itak ta stvar, pač jaz sem tak,
nagnem k vsem vrstam odvisnosti, ne, tako dobrim, mislim, tako slabim, hvala Bogu, tudi dobrim. Tako da sem kar not padel. Kako pa je to šlo? V bistvu si sočasno s svojim življenjem, v bistvu si vedno je imel čas za kolo, je to sledilo v valovih, kdaj odšlo, kako je to prihajalo? Ja ne, itak prva leta sem čisto nors, ker sem še sanjal po noč kolo. Ampak kolo je itak ena zelo, zelo fajn stvar, zato ker praktično se redko zgodi dan, da ne je bilo vremena ali pa tistih 45 minut od pol urca cajta. Problem je alpinizem, je že rabiš so plezalce, ali mora se vreme narediti, če bi rad šel tja ali pa tja ali pa vredno tudi gorski. Ni, tek je, pač češ, ja, tako, ni izgovorov. No, bicikl je dosti podoben, tako da je v bistvu zelo en fajn šport za ljudi, ki marsikaj počnejo. Včasih smo tudi z Lučko hodili. Ful smo z Lučko hodili. Proti zimske smo imeli tradicije, ob četrtkih na Grmado. A prav na Pohograjsko? Tako, hodim pa pol dol, takrat, ko ste vi tekli, se sem dostkrat. Ja, mislim, vrš zarod srečal. Da smo šli... Mi se srečal tudi pak. Tudi, ja, srečevali smo se, eni smo šli gore, eni dol in ja, je bilo to neka taka... Neka. Zdaj pa srečaš ljudi, naprimer, vi, ki si Grmado menil 14 dni nazaj, 3 tedne so nekateri šli gor s kolesom. Pivo 0-0, da je povedal. Ja, 0-0, da biš lahko potem tudi na kolo, oziroma... No, gorski tek pa je tak ne rabiš 0-0 biti, ne. V glavnem smo srečali ljudi, ki so dejansko kolesa gor nosili in ker smo jih vprašali, a vi veste, kam greste, oziroma ne, niso se nadeljih nekaj tako legit, ne, so se potem tudi obrnili in šli peš dol, ne, ker jih v bistvu malo prestrašalo vse skupaj, ne. Samo jaz sem se pa spomnil, da nekateri pa ste v bistvu tam z Grmadega dol. Ja, z Grmada je fajn. Pelal, ja, luštna. Lušten. Potem pa v bistvu, kaj tudi kaj služba, tudi kaj družina pride, v bistvu, kaj to še vedno v bistvu, če bi v začetku nekako obsesija, pa potem rato način življenja, kaj potem, ko si naprimer prijaš v zrela leta in ko moraš iskati nekakšne kompromise, kako to potem zgleda, kako potem to deluje? Ma se mi zdi, da zdaj imam, kot otroci vse niso tako blazno majhni, manj kompromisov, kot jih je bilo prej. Pravzaprav mi zdaj kolo pomeni nekaj, k čemor se lahko kadarkoli vrnem, ne, in se v bistvu rešim. Tako, ker si že toliko star, ker jaz, da se bom, jaz vem, ker sem se lan učil hajtati, to je kar, v bistvu trapas, ker nekaj znaš do neke stopne, bom rekel, ni več začetniška, pa recimo neskromno, da je kar, ajde, povprečna ali pa dobra, ne, je pol ful težko s čim novim štartati, ne. Rabiš veliko motivacije. Rabiš ful veliko motivacije, tako da, kadar imam te krize, pa zagnojim po par mesecev, pa to, je kolo en prostor, kjer se bom najhitrej začel spet dobro počutiti. Tako da, pa se kar kolesu vračam. Cool. Kje si pa potem, v bistvu, spomnim se jaz, pač, recimo temu, da že leta hodim v Breginski kot, ne? In sem kot tekač, recimo, obredu, tudi ena izmed klasik mojih je bila pod Bela, pa gor Robidišče in nazaj pod eno uro, ko smo bili še mladi, pa rečemo, da probamo, a ne, do znaka je šlo, no, do kempa čist, ne. Nazaj. Ja, mislim, da je enkrat to, da je to ratel, no, ampak je bilo zelo, zelo tako, ampak... Iz kempa. Iz kempa, ja. Spodenga. Ta spodenga. Kar hočem povedati je to, da gor je bilo pred leti tako, kakšen konj, kakšna bajta naseljena in to je bilo to, ne. Zdaj se je pa v bistvu začel gor tam dogajati in v bistvu kako si najdel glih to vasico, kje, mislim, to je najbolj zahodni konc, ne, najbolj zahodni kraj v Sloveniji, ne. Res divjina, v pravom pomenu besede, se meni se tam vedno znova zdi, da je pa kar malo konc sveta, ne. Se je, rob sveta, ne. Ja, tako se začne ena zadeva malo drugače stavljati, tudi ne vem, misli se mi zdi, da še mogoče malo drugače švigati, ali kakor kol, sploh če greš tam od Breginja pa naprej gor proti zahodu, ampak kako, ne, jaz sem bil tokrat tam, naprimer, pa se nisem spomnil, da je kaj tazga mogoče, kako je pa te prišlo na misel, da bi pa lahko kaj tazga zaživelo? Ja, midva z mojo ženo, ne, svoj, ne vem, koliko je 15 let nazaj tam iskala, ene trele iz Črnega vrha dol, na Štupcov, so mi taki dosti tehnični trajli, luštni. Ok, na ono stran, ja. Na ono stran. A pa čez Pradol ali gor? Ne, čez Pradol, gor, še nekaj vrha. Tega čez Pradol poznam. Tudi fajn. Pa zmije sva dol iskala, pa sva se tako, pa člene dvakrat čez Robidišče, pa sva takrat tako za hec rekla, wow, ker me tako fascinirala, taka mirna... Neverjeten kraj, ne. Neverjetna narava, jaz noro, da enkrat bova kle nekaj, ne. Mislim, ti videla kaj. No, posla se
recimo, kaj je 7 let nazaj začela pogovarjati, da bi pa res mogoče oba začela še kaj drugega delati kot to, kar delava. In sva se najprej spomnila na robidišče in sva šla najprej na robidišče pogledati. Sva rekla, to je to, ne. Pa sva rekla, pa sem jaz rekel, pa valjda ne mora biti to to, ne. Ne mora biti zdaj prva stvar, kamor bi jo pogledali. Pa sem še 1 let, vsak četrtek, po celom posoči bluziv in tam neke parcele gledal. Aha. In kaj. No, pol je pa pretehtal tudi to, da je pač nekako srce vleklo tja v to robidišče in da so tam gor še ta fantastična familija Škor, ki so, bom rekel, začetniki, prvoborci obujanja turističnega te vasi in seveda ta Igor Cencič tudi še eden. Ne. In se mi zdela taka cool ekipa, ki je dost naklonjena temu, da bi mi gor naredili en tak trail center. No in zdaj fast forward naprej, imamo 6 ali 7, mislim, 6 trailov v tem trenutku, tam okrog 12 kilometrov. Šatli furajo. Šatli furajo. Obisk je v bistvu presenetljivo dober, pravzaprav tako fajn, da razmišljamo, da bo treba špice na nek način celo kdaj kaj porezati. Mislim, špice se zelo to malo regulirati. Ja. Se veš, vsaka stvar ima neko... Nek limit, ja. Nek limit, ne. Zdaj, sploh v teh, bom rekel, oddaljenih krajih, kjer je res ta ključna vrednota, ta mir, ta odmaknenost, ta rob sveta je zdaj... Tukaj imaš tudi eno odgovornost, da tega ne pokvaraš v bistvu, oziroma da ohraniš to neko prvo bit, ne. Točno to, ja. Bi radi to naprej furali v tem nekem, v tem neki botični nameri, no. To je ena iz napad, ki bi jo zdaj lahko mogoče naredili, res da, ne vem, karikiram, zgradiš tam še neke 2 bajti, ki bi v bistvu pa obnovili mogoče, pa ne, v bistvu nič pokvarali prvotni namen. Ne. Tega ne bomo naredili, no, poskušali bomo nekako peljati stvar znotraj teh ključnih vrednot vasi, kakršna je, znotraj nekega razvoja, ker treba vedeti, da to je pač upustela vas, s katere so se ljudje odseljevali, ki zdaj spet se počas oživlja. Čim se začne to oživljati, rad ta stvar tudi atraktivna, ne, in ljudje začnejo prihajati, tako da so tudi že kar precej pokupili v vasi, kar je bilo v zadnjih letih. In zdaj treba razmišljati, kako naprej. Pa se to vela za celo, recimo, Posočje. Ja, ja. Da niso samo tiste številke merodajne, toliko, aha, skoraj 1 milijon gostov smo imeli. Bili point, če tvoj produkt prva gosta, bom rekel, prave kvalitete, pa ne da bi bila razlika tudi gosta, ki zna cent in to spoštovati. Tukaj moramo biti previdni. No. Zdaj recimo, da smo šele dober splur. Sigurno bomo šli pa naprej v čim bolj butično zgodbo. Delno si že v risu, kam lahko v bistvu vi greste, v bistvu se potešči, če prav razum, nek tak trajnostni turizem, ki je zdaj tudi mogoče neka izjava, s katero malo tvega. Seveda, se že to, da bom rekel, če že privabiš neko okolje kolesarje, je zelo trajnosten korak. To, da razmišljamo in smo dali zadelati povpraševanje, da bi imeli tudi šatle električne, je v bistvu totalno resen korak, v katerem zelo, zelo resno razmišljamo, samo proizvajalci še ne proizvajajo zadev s kljuko, tako da če kdo posluša, pa če že kjer novega na tem, da došli, smo dali par ponud. Res, če kdo koga pozna. Sigurno eno od stvari, no, imamo polnilnico, skušali se bomo tudi meniti, da bomo skratka dostavljali gor kolesarje počas iz doline tudi s svojimi šatli, ne, da skušamo čim bolj omejiti ta individualen, bom rekel, pristop v vas, da pride ta pod vas z enim avtom, zakaj, če bomo v kombi, kam je 8 ljudi pa 8 koles. Skratka, pičimo v tej smeri. Ne. Če bi vas gledal, naprimer, tale vaš community, ne, da pride pa mogoče nekdo, ki je malo bolj tradicionalne sorte, ne, pa govorim pač vzamem kot primer, ne, ja. Robidišče, ne. Jaz se dostkrat, naprimer, soočam z, ne bom rekel temu učitke, ampak kakšnimi opaskami, da hodim tja ven, ne, kaj pa mi je treba več ur preživeti v naravi, ne, zakaj pa laufam tok delač, čemu, pred čem režim, ne, kaj iščem in tako naprej, ne.
Kaj bi v bistvu odgovoril takim ljudem oziroma? Da bežim pred samim sabo in iščem samega sebe. A ti tudi? Ja, vanda. Okay, cool. Kaj pa ne, ne? Da se tudi kar navado to reči. Ja, no? In mest nekje se ponestred znajdem v trenutku in lej, meditirati ne znam, znam sam to. Mm-hmm. To mi pomaga, drugač bi papir pil, ne? Kaj se spet slabo. Ja. Okay. Tako bi odgovoril na meni, se je to super. Pravzaprav, ne, kljub temu, da sem prej malo energel, ne, tako, ampak seveda, a veš, kot tako prvoborci in spominičar, moraš malo narediti, ampak to je bilo narobe, spoštovane in cenjeni, to posipam se s pepelom. Ne, pa se... V bistvu mi je ful v redu, da gre folk na zrak, da se začne s tem ukvarjati. To se mi zdi, da bomo vsi boljši ljudje zaradi tega. Se to sem hotel reči, tukaj dejansko je nek ventil, če greš ti, saj tudi, če ne gre zaradi pravih razlogov ven, tudi, če ti mogoče greš tja delati personal best na Kamniško sedlo, naprimer, ali pa dol z njega s kolesoma, ne? Slej, kaj prej, ali ti bo to rata, ne boš najdel potešitev v tem in boš nehal in boš na nekaj drugega, ali pa boš postal del nekega communitya, ki v bistvu to čut, razume in pa dojema malo drugače, kot mogoče se ljudem zdi, da dojemamo. No? Vse malo bolj globoko, vse opažaš, ne vem, barve macesna, slišiš divjega petelina, vidiš beloglavega jastreba, kako roš, take stvari, no? Se mi zdi, da... Ja, se to so te momenti, ki so vredni. Mm-hmm. Jaz sem navdušen, a meni se zdi, da zna to, če sem zelo sluzavo, optimističen, da ta outdoor manija, ki se zadnje cajte pojavlja, spoh ni slaba. Ne? Mogoče pa tudi tist, ker bo pozdravljen svet. Ne? Sve, pa saj del njega. Pa saj del njega, pa saj, veš, ki se bo na kritična masa, ker kurc, ne. Saj, a veš, ker ti kupaš kolo, ne, za ful enih jurjo, ne, je tist trenutek en tak endorfinski rašen. Ampak, ko znaš pa ti tega hudiča uporabiti, tako, tega se pa ne da opisati, koliko je to dobro. Ali pa super, ali pa karkoli. Ja. Ti moš iti ven, ne, in tam se ta doživetja začnejo in to je res dobro in sigurno te to obrne okoli. Mislim, se potem tudi družiš z ljudmi, ki so podobni, najdeš družbo, najdeš ekipo in kljub temu, da si mogoče v nekem momentu ti paše in da si volk samotar, oziroma imaš dneve, ki ti paše in greš, je pa tudi dobro red, ne vem, s kolegi odlaufati, ne, ali pa odfurati, ne, in se potem dobiti mogoče pa na eni pijači pa podebatirati čisto nekih življenjskih zadevah, ne. Ja, jaz bi temu rekel popoln dan. Ja, tako je. S tremi frendi na enem lepem trailu. Sred junija, konc maja, ali pa po lepi jeseni, pa na mrzu pevni. To je to dan narejen. Tako. Tole, tukaj bi se jaz ustavil, s tole res lepo mislijo, se mi zdi, da... A je res lepa. Tako, ja, in je podčrtala. V bistvu. Čukaj, da si bliše solze. Tako, ja, pa ne samo on, tudi drugi. Zdi se mi, da smo v bistvu z našim prvim gostom zelo dobro načeli tisto, kar bomo iskali tudi vnaprej, torej, zakaj gremo tja ven in kaj tam zunaj iščemo. Tako da upam, da vam je bila tale prva epizoda všeč. Sledile bodo tudi druge in pa nove in... Znači, se vidimo prav kmalu z novimi gosti, z novimi mislimi in pa z novimi nekimi dojemanji, razmišljanji in pa tudi konc koncev sklepi. Miha, hvala. Hvala te. Nisem naluštan.